pozdravljeni na četrtem meet and greetu, ki ga organizira Evita skupaj z Malinco. Mi se že ful veselimo današnjega popodneva, z nami bo več kot 200 mamic pod lidno sečk, da jaz predlagam, da gremo kar pogledati, kaj se bo danes dogajalo. Evo, jaz sem ravno na porodniški, tako da mi druženje mamic pa bodočih mamic res ful paše, tako da še več takih dogodkov. Potem med lopaticama 5x čvrsto udarte. Takole, 1, 2 in boste z dvema prstoma pritisnili. Kako boste to prepoznavali na embalaža? Ne bom vam težila za klasiko. Gledajo, kako se mi obnašamo, gledajo naše vrednote. Socialni mediji, ki jih otroci že uporabljajo. Res smo veseli, da lahko vsako leto nekoga razveselimo, no, oziroma smo dobrodelni. Hvala tudi vam, ki prispevate v boljši družbi. Pri izbiri zajtrka je pomembno in ogljikovi hidrati, ki pomaga vam dodano še pač. Wow! Ok. Ja, res, da sem starševstvo pa čist isto tako resno vzela poker olimpijske igre. In nažalost sem bila tudi moja mami, je pa šla pomagati. No, mogoče, ne. Tista, ki se res čuti popolna, popolna mama. Pripravljeni to so rekli, da morajo tako, kaj bom mogla naredila, če dobi spuščajčke neki. Ampak zdaj, ko gledam nazaj, vem, da nisem bila jaz. Ok, zdaj se pa ozrite na to, ker ok, gore se razmete na to. Pak sem navdušena, ne sam nad vsebino, ampak tudi nad povezanostjo vseh teh žensk. Sem videla v bistvu, da nisem za dosečke, dojenje, previjanje, da je tudi res... Ker to smo že dali skozi, ne? To smo dali skozi, tako da je ogromno enih takih zelo poučnih, zanimljivih temi. Tudi zanimivo vse te stojnice, ko smo bili v tem prostoru, lahko tudi po ugodnejših cenah te produkte, vseh sponzorjev. Na dogodku se imamo super, nekaj dobro, da smo pojedali, naučili smo se veliko stvari iz novih predavanj, zdaj smo šli pa še malo okoli po štantih pogledati, kaj novega nas čaka in kje lahko ga še popustu jamem. Evo, naš event v bistvu se bliža koncu, jaz sem ful uživala, ti Nastja. Ja, res je bilo fajn, veliko novega znanja, veliko novih poznanstv, zato je super, da se vidimo spet drugo leto. Čau! Čau!